lep nepremičninski pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Mojca in kot rečeno, bomo za vas seveda spremljali gradnjo samooskrbnega vila bloka v Bezjeni. Kaj točno si zagotovite z nakupom tega stanovanja? Definitivno nizke stroške, sončno elektrarno, prezračevanje, dvigalo, hrastov parket, potem lokacija je recimo samo 6 km do Maribora in seveda uveljavljenega investitorja. Investitor pa je seveda gradnje Lenart. Teda jaz vas bom zdaj popeljala na teren. Še prej pa vas povabim seveda, da nas čim prej pokličete in seveda da dobite več informacij o tem objektu, ker smo seveda že začeli z prvimi rezervacijami. Zdaj pa poglejmo seveda, kaj točno se dogaja na terenu, tako da bom dala besedo gospodu Bračkotu. Lepo pozdravljeni, Blaž Bračko, gradnje Lenart, se javljam z objekta v Bezjeni. Moram povedati, da vreme služi, mi napredujemo, kot vidite v ozadju, se nadaljuje rušilna dela, zidamo zidove, pričenja se suho montaža, vse je nared v bistvu že za okna, ki jih nestrpno čakamo, da se zapremo in nadaljujemo naprej v prijetnem zaprtem prostoru in v bistvu je vse po planu. Kot smo slišali gospoda Bračkota, vreme je naklonjeno, tako da dela potekajo po planu in se seveda čakajo okna. Jaz pa bom zdaj vas popeljala oziroma vas bo popeljal na teren naš Jan, da vam pokaže točno v kakšni fazi je trenutno objekt. Jan?